da bo došlo tudi zajetje, ki bo predsednik je več govoril, predvsem pa dr. Premk. Jaz pričakujem, da bo se pomalo govoril dr. Premk, da v Sloveniji bo zakon sprejet, ter bo prepovedala ljudske oblike domobranci. Tako da nekako, to je neformalno pa nas vedano, zelo ne, zdaj pa tudi nekaj še na Sloveniji, tako da ne bomo imeli v problemu. Sicer pa smo vedno na kolago, predvsem moram reči, kar reče moja prva direktorica, ne, moja šefica zdaj v mesta svete, ne, Jurko Žibert, čao na komandu, pa čiste vi uživajte in pa lepo druženje v takvom prostoru. Kaj nekaj ste v grelu prostoru? Vapi bolj štup, kaj zdi, kaj ne zabudu po volitva, pa ne da kaj bo dalo. Hvala lepo, srečno. Dobro dan vsem, izmedno Zveze združenih borcev za vrednote eno vest Slovenije. Hvala lepa gospodu županu za uvodni pozdrav in dobrodošljico v mestni hiši. Danes smo se tukaj zbrali, da primerno javnosti predstavimo razstavo s preprostim naslovom NOB 1941-45, katero je pripravila Zveza združenih borcev za vrednote NOB Slovenije. Avtor besedil je zgodovinar dr. Martin Premk, recenzijo pa je pripravila tudi zgodovinarka doktorica Nevenka Troha. Fotografski material smo si sposodili od Muzeja novejše zgodovine Slovenije, je pa ta razstava namenjena kot mobilna in se bo torej kasneje selila po raznih krajih. Več o samem pomenu razstave, zakaj pravzaprav razstava, čemu bo služila, pa bo povedal zdaj naš predsednik Zveze združenih borcev za vrednote NOB Slovenije, tovariš Marjan Križman. Dobar dan, želim vse skupaj. Župana ni več pa vseeno, ena velika zahvala za to, da imamo danes to razstavo v mestni hiši, njemu in njegovim sodelavcem, mestni občini Ljubljana, in vsem seveda avtorjem, recenzentki in vsem tistim, ki ste to razstavo pokazali, da ste že dejal generalni sekretar. Ta razstava je po vsebini zelo zanimiva in sapajoča, pove, ko se boste natančno gledali in povedali katalog, ki ga imate tu na vodnjaku, pove pravzaprav vse v kratkem o drugi svetovni vojni, drugi svetovni vojni na našem področju. Tukaj sem zagledal eno sliko, ki sem namreč doma iz Kopra in sem vedno odgovarjal Italijanu, to je ta slika. Ker so Italijani obrnili vloge. Italijanski pikalo vsako leto ob dnevu Foj, kot oni temu reče, 10. februarja, to sliko dajo v večina italijanskih časopisov in jo sveda prikažejo, kako so partizani streljali zajete Italijani. Jaz sem nekaj celo napisal, če bi bili tako lepo partizani oblečeni pa s takim orožjem, bi vojna trajala eno leto. Nič več. Tako da, mislim, da bomo izposlovali, da bo šla tudi v Italijo. Ta razstava je bil z veseljem tudi tam pokazali Italijanu preko seveda Apija, preko naših kolegov borcev v Italiji. Razstava bo potovala po Sloveniji, največ po našem združenji, ponekod tudi po občinah, tam, ker imamo župane, ki so nam naklonjeni, zato da širimo to zgodovinsko resnico o drugi svetovni vojni in zato da tudi mlajši rodovi to vidijo, da ne pozabijo, to je lahko zelo didaktična proslava, upam, da nam bo dovoljeno vstopiti tudi v kakšno osnovno ali srednjo šolo. Ta razstava je ena izmed razstav, ki se bodo zvrstile. Jaz mislim, da ne bomo nehali pri tej razstavi, pripravili bomo še, kaj ti ugotavljamo, da je verjetno z novo oblastjo, ne verjetno sigurno, bomo seveda popravili tudi šolski kurikulum, ker se bodo naši učenci in dijaki kaj več učili o drugi svetovni vojni.
pa seveda tudi o osamosvojitveni vojni, tudi tega. To je tako zelo malo v teh šolskih knjigah, da človek preprosto temu ne more vrniti. Tukaj imate tudi sramoto domobranstva, ki se boste ogledali. To je narodna sramota, katera se ne bo nikoli sprala iz zgodovine, ne glede na to, kako si kdo kaj predstavlja, da bi se morali spravljati, da bi se morali oprostiti, da bi morali nekaj kaj narediti. Glede na to, da je bil tudi moj oče partizan, mi je včasih rekel, da more pade na pamet, da bi se spravljal s tistimi, ki so mu dva šusa spustili v hrbet. Še manj pa s tistimi, ki so pobijali družine tam, kjer so bili seveda partizani doma. Tako da, ko si boste to gledali, boste prebrali, boste videli, da je dr. Martin Premk odlično pripravil in kot sem že prej rekel, predstavil je v kratkem nekako drugo svetovno vojno od njenega začetka. Mislim, da celo do njenega konca tam so osvoboditelji Ljubljane. Jaz sem želim vse skupaj srečno, zdravo novo leto, da bi ostali v dobri kondiciji, da bi nam vladala vlada še naprej, s katero imamo dobre odnose, ki nas ne omejuje oziroma ki nam ne oduzema finančne sredstva, zato da bi čim prej izginili iz obličja zemlje. Tako da to so naše skromne in pobožne želje, da lahko delamo, da lahko predstavljamo pomen narodno-osvobodilnega boja na slovenskih tleh in da seveda skozi ta pomen sprejmemo tudi številne zakone, ki so zdaj na lagerju, ki čakajo, da mi je poslanec Mahac glavo, vem, da se že pripravlja in je že v zaključni fazi zakonu prepovedi noženja fašističnih simbolov, pa tudi domobranskih, da ne bo pomote, da ne bomo potem delali spremembe zakona. Moramo sprejeti še kar nekaj takih podobnih zakonov, ki urejajo področje zgodovine. In tako kot reče ljubljanski župan, da ne bo novega domobranskega spomenika, dokler je on župan, jaz mislim, da ga ne bi smelo biti, ne glede na vse, če smo normalna država. Kaj ti pojdite v Francijo ali kam drugam, pa ko iščite en spomenik iz Zajalcem in povedite mi, kjer je ga, slikajte in ga prinesete in se vam obroliko zapolimo, ga ne boste najti. Tako da mislim, da se moramo normalizirati. Normalizirali se bomo takrat, ko bomo ne dokazali zgodovinsko resnico. To je že vse dokazano, tu ni kaj dokazovati. Treba je samo ustrajati na temu, da če se ne bi partizani, mladi fanti takrat uprli, šli v gostove, jaz danes govorim italijansko, kaj sem doma iz Kopra, tam nekje moj prijatelj z Prekmurja, pa evo tudi general Lipič je iz Prekmurja, oba to tam, oba bi govorilo mađarsko. Pa še kdo drugi bi govoril nemško in tako dalje in tako dalje. In na koncu, ki sem rekel, ne bo predolkaj sebe, kdor pozabi ali pa spreminja svojo zgodovino, se mu tako kaj hitro lahko ponovi. Hvala lepa. Hvala lepa predsedniku Križmanu za izbrane besede, za simbolično odprtje, torej te razstave, ki je danes tudi na simboličen dan predstavljena. Danes namreč mineva 100 let od rojstva našega legendarnega Kajuha in zato smo tudi izbrali ta trenutek, torej ta dan, da ta prispevek NOB-jo namenimo tudi spominu na Karla Destovnika Kajuha. Zdaj pa bi prosil, da bi torej razstavo NOB 1941-45, ki je išla skupaj s katalogom, predstavil torej avtor, dr. Martin Premk. Spoštovane gostje, spoštovani gosti, spoštovani podžupani, spoštovane tovarišice in tovariši. Vsak študent zgodovine ne bi že nekje na začetku študija zvedel, da eno je zgodovina, drugo je pa propaganda. No in danes tukaj imamo pač zgodovino, ne pa propagando. Odkje nam je v bistvu
prišla ta zamisel, da bi tako razstavo postavili. Jaz sem večkrat pravil, da mi je zelo zanimivo, kako so danes ljudje pripravljeni se na smrt skregati o partizanih in domobrancih, pa noben v bistvu ne ve niti osnovnih podatkov, ne o eni, ne o drugi strani, ne o osnovnih števil, kdo je bil, koliko je bilo kakšni, kdo je bil njihov povernik, nič ne. Tako da so te igre med partizani in domobranci postale že take, kot včasih tiste starejše generacije se spomnili, ko so se otroci igrali, pa Nemce in partizani, pa ni bilo zraven nobenih početnikov, nobenih domobrancov. Tako da dejansko ta zgodovina naša je ratala žal igrica, politična igrica zlorabe zgodovine v politične namene. Pričemer seveda, kot si smo omenili tukaj dejstva po drugi svetovni vojni, niso igrala prav nobene vloge. Zato je ta razstava in besedilo te razstave narejeno zgolj na podlagi dejstev brez ocen, zgolj zgodovinska dejstva, ki so se zgodila. Tako da imamo v bistvu par sklopov te razstave, kronološki del, ki predstavlja napad na Slovenijo in upor in potem glavne dogodke vsakega leta bojevanja v Sloveniji od leta 1941 do 1945. Potem imamo še nekaj panojev o slovenski partizanski vojski z osnovnimi podatki, o osvobodilni fronti, prav tako o Beli gardi oziroma miliciji voluntarji antikomunista in slovenskem domobranstvu, pa tudi še en pano o partizanski saniteti, ki je bila tudi ena od značilnosti partizanskega boja, ki je bil znan tudi po svoji humanosti in tovarištvu. Tukaj manjka še marsikateri drugi pano. Skratka, zelo težko je tako kratko besedilo na par takih na omejeno število panojev opisati vse, kar se je dogajalo v Sloveniji od 41. do 45. leta, ampak v bistvu tukaj bi bilo potrebno še kaj več panojev in upajmo, da bo to mogoče tudi se še zgodilo, da bo razstava napredena. Ampak kakorkoli že, zdaj koreže postaja brz, da bom tudi jaz kratek. Osnovni namen te razstave je predstaviti ljudem osnovna zgodovinska dejstva v drugi svetovni vojni na Slovenskem. O partizanih, o napadu, o vseh najbolj glavnih dogodkih druge svetovne vojne. In upajmo, da bo s pomočjo zgodovinske resnice ta razstava pomagala, da se končno umirijo strasti okoli druge svetovne vojne, kajti ljudje po 80-ih letih bi morali že končno neobremenjeni živeti s tem, kdo je bil kje med drugo svetovno vojno. To je 80 let za nami, različne so bile usode, ljudje niti niso vedno odločili o svoji usodi sami, ampak jih je vihra vojne pahnila kamorkoli jih je, tako da čas bi bil že, da mi zaživimo neobremenjeno s tem, kdo je bil kdo med drugo svetovno vojno. Ampak govorimo o ljudeh. Kar se tiče pa strani, tukaj bo pa zavedno jasno in tega se pa ne da spreminjati. Partizani so bili mednarodno priznana zavezniška vojska Združenih narodov, ki se je borila proti okupatorju. Vsi ostali so bili del ali fašističnih ali nacističnih sil. In ta razstava to tudi jasno in glasno pove. Tako da, hvala lepa. Hvala lepa avtorju razstave, dr. Martinu Brempu za predstavitev. Sicer bo dala razstava tukaj na ogled še do 27. decembra, tako da če je še kdo takšen, ki ga poznate, da danes ni mogel se ga vabiti, da si jo ogleda. Z tega mesta seveda zahvala vsem, ki so sodelovali pri pripravi te razstave. Hvala vsem vam, ki ste prišli počastiti ta dogodek, tudi poklon Karlu Vestovniku pa Juhu. Zdaj pa, ko ste že povodoma torej slišali po obilu gospoda župana v sosednji prostor na pogostitev torej mestne občine in pa seveda po obilu k ogledu te razstave. Hvala in srečno.